Franko, če prišli v Slovenijo, ste pričakovali kaj takega? Pa definitivno nisem, res še enkrat so se pokazali na vrjače, najboljši luči, res še enkrat hvala in vsaka čast. Včeraj je bilo nekaj razočaranja po tistem porazu, vendar pa zdaj, ki ste prespali, je že kaj lažje, četrto mesto, vendar le izjemen uspeh. Ja, mislim, da še vedno malo boli, no, ta poraz. Da je res ena enkratna priložnost, da se imamo medaljo. Ampak, kaj smo želeli, gre naprej in se posvetimo na nove in nove cilje. Kako pa na te uspehe glede v Ameriki? Ste dobili kakšne odzive od tam? Vendar le ste pokazali, da znate veliko. Pa ja, nisem dobil nobenega pohvala, kakorkoli, ampak se niti ne rabim. Mislim, da treba samo trdo delati naprej in ni treba biti zadovoljen. Vlatko, koliko to tukaj je dal spodbudo za naslednje reprezentančne akcije? Mislim, da veliko spodbudo, samo posebi motivacijo za trening, da res da pokažemo še več, če se spodbudo. Mislim, da je res tam enkratno spodbudo. Še vedno ste mlada reprezentanta, ne? Ja, relativno mladi smo, tako da je še vrsta let reprezentanta, sigurno. Vlatko, si te obetaš mogoče z nekaj več minut v duhu NBA, gdje se spodbudo? Ne vem, kaj da komentiram na NBA, mislim, da nekako nisem gledal reprezentanco kot neko popotnico za NBA, ampak res sem bil samo fokusiran na reprezentanco. Kar se bo zgodilo v NBA, je pa res nekaj, da res nimam nobenih besed.